Najno življenje se je pričelo na dan, ko naj jo je gospod cvetličar posadil v lonček opečnate barve. Jaz sem bil večji in močnejši, zato mi je rekel, skrbeti moraš za svojo malo prijateljico. Manjša in šibkejša je od tebe. Položil naj jo je med stotine cvetlic. Vsako jutro naj jo je prebudil njihov dišeči vonj. Videla sva veliko ljudi, ki so prihajali po rože. Nabirali so prelepe šopke in jih podarjali svojim prijateljem in dragim. Tako so osrečevali svoje prijatelje in krasili svoje domove. Nekega dne je prijazen človek izmed stotin cvetlic izbral prav naju. Ko je stopil na ulico, naju je pridržal v svojih rokah in dejal: "Ali vidita ta drevesa okoli? Nekoč tudi vidva postaneta takšna. Skrbel bom za vaju in ko zrasteta, vaju bom posadil v vrt." Prinesel naju je v svoj dom, poln slikovitih barv. Bil je slikar, risal pa je cvetlice in drevesa. Tako sva v čudovitem domu pričela novo življenje. Bila sva del prav vsega dogajanja v hiši. V svetlih trenutkih radosti in druženja sva se veselila in bila srečna tudi midva. Trenutkih žalosti sva bila žalostna tudi midva. V najtežjih trenutkih sva se objela. Vedela sva, da odraščava. Sčasoma sva rasla in najin lonček je postajal manjši. V njem ni bilo več prostora za oba. Tvoje koreninice niso več mogle sproščeno dihati in postajala si žalostna. Želela si drugam in imela si prav. Tvoje počutje je prijaznega slikarja in mene razžalostilo. Nazadnje se je odločil, da te presadi. To je bil nelahek trenutek. Najne koreninice so bile prepletene. Težko se je bilo posloviti od tebe. Zdaj si v kotu slikarjevega ateljeja. Imaš svoj lasten lonček, svojo večjo hišico in lažje dihaš. Tvoji listi rasejo in postajaš sijoče zelena. Jaz sem v kotu kuhinje. Gledam čudovite slike, na katerih te je slikar upodobil. Zrasla si in postala še lepša. Razmišljam o dnevu, ko naju bo prijazni slikar posadil v vrt, kjer bova zrasla v veliki drevesi. Sanjam dan, ko bodo ptički prepevali v najinih vejah, v najinih sencah pa bodo tekali otroci.